Leticia je končno prispela na oder. Ob pogledu na zbrane se je spet pokazala njena občutljivost. Prepotena in vreščeča množica je Leticijo ganila. Prejemala je pozdrave in darila. Najbolj všeč pa ji je bil pozdrav starejše Mariborčanke, ki jo je pozdravila v imenu vseh prisotnih. Ko so ji poklonili avbico in slovensko ruto, si jo je takoj nadela in vsaj na videz postala prava Slovenka. Nekateri so celo pripomnili, da je z avbico bolj podobna Esmeraldi. Sploh so ljudi motili kratki lasje, ki si jih je postrigla lani novembra. Pripravlja se na vlogo v novi telenoveli, ki jo bo začela snemati avgusta in v njej igrala sodobno žensko s kratkimi lasmi. Množica v Sitiju se Leticije kar ni mogla nagledati. Ona pa je bila tako ganjena, da je samo stala in jih gledala. Kasneje je izjavila, da se ji vse to zdi magično, kot bi bile sanje. Igralki, ki so v Mehiki lahko mirno sprehaja in tu in tam podpiše kakšno fotografijo, so se izpolnile sanje, ki jih sanja vsaka igralka. Leticiji je v 30. letu uspelo, po 15 letih trdega in predanega dela. V svoji karieri je posnela 15 telenovel in najuspešnejši sta Neukrotljiva in Esmeralda. Letos pomladi je posnela tudi film v Portoriku, z Esmeraldo pa obiskala Čile, Argentino, Španijo, Portoriko in Italijo. Esmeralda je tudi telenovela, za katero Leticia pravi, da je pustila sledi v njenem srcu. Sledi v njenem srcu pa je pustila tudi množica Mariborčanov, za katere je rekla, da so topli in prisrčni ljudje. Upa le, da jih hitri način življenja ne bo oropal občutljivosti in pozitivnega odnosa do življenja. Mariborčani so jo prevzeli in Leticia je prevzela njih. Prihod na Lent je bil ravno tako bučen in tudi tam jo je čakala velikanska množica. Drave še pogledati ni utegnila, saj so jo bolj zanimali plesalci, ki so pripravili latino ples njej v pozdrav. Skupaj s slovenskima dekletoma je razgibala boke, potem pa stopila pred zbrano množico na Lentu. Vedela je, da je v najbolj slikovitem delu Maribora, na odru, na katerem so nastopale velike zvezde. Leticia je bila na Lentu samo ena izmed njih. Udar je dobila vino iz grozdja najstarejše slovenske trte, s katerim bo nazdravila ob kakšni prav posebni priložnosti. Tudi dogajanje v Mariboru je spremljala kamera Televise, mehiške komercialne televizije. V Mehiko so poslali vest o prisrčnem sprejemu v Mariboru in o številni množici, ki je Leticijo sprejela lepše, kot bi sprejeli katero od hollywoodskih zvezd. Tudi zato Leticija v Hollywood ne bo šla. Raje bo še kdaj prišla v Slovenijo in takole zaplesala. Na Lent
momentu se je zadržala predolgo in njeni najbolj privrženi oboževalci so jo medtem nekje drugje že mrzlično čakali. Otroci iz vrtca pri Treh ribnikih so Leticijo Calderon pričakali s kupom risbic in šopkov. Leticija se kar ni mogla načuditi. Najlepše. Joj, mene možan zakliče, kaj na cesti se godi. Avto je obstal pri avtu, pa čeprav se vsem mudi. Enemu pa kot se kaže, se nikamor ne mudi. To je muce, ki se Prihod na večerjo. Oboževalci so tudi to nekje izvrteli in jo pričakali. Leticija je fotografije podpisovala po večerji, nekje okoli 1 ure zjutraj. In ko je 7-letni deček tako pozno dobil svoj podpis, kar ni hotel odnehati. Na vprašanje, zakaj še ne gre domov, je odgovoril, samo da se jo še dotaknem. In takih je bilo mnogo. Kje po Sloveniji se za neznanca reče, da prihaja bodi si iz Gornjega Kašlja, bodi si iz Spodnjega Dupleka. Leticija bo zagotovo vedela, kje je Spodnji Duplek, saj so jo sprejeli tako, kot se spodobi. Zgodbo napihala in nepregledno množico. Pa z obveznim kozarčkom vinčka, ki pa smo ga s posnetka spustili, da ne bi morda mislili, da smo Leticijo samo z vinom hranili. Hvala, Basima. S temi besedami je Leticija pozdravila tudi prebivalce Spodnjega Dupleka, ki je najraje ne bi več spustili domov. Ta fotografska akcija je bila tudi ena najuspešnejših v trenutkih, ko je Leticija zapuščala Spodnji Duplek. Potomci Korentov ali Kurentov so jo pričakovali na glavnem ptujskem trgu. Množica je bila iz minuto v minuto večja. In ko je stopila na balkon, je bila očem bolj zaželena od katerega koli oblastnika. Tak aplavz lahko na Ptuju požanje le še Kurent. Že v prihodu na Ptuj je vzklikala, kako prekrasno mesto. Ko je stopila na balkon, si kar ni opomogla od navdušenja. Ptujčanom je nekajkrat ponovila, da je vesela, da je v tako prekrasnem mestu. Vesela sem, da sem z vami.
ko so ji podarili kurenta, je bila presrečna, saj je bilo to eno od daril, ki so ji bila najbolj všeč. Razveselila se je tudi vina iz leta 1968, ki ga je podarila Vinska akademija Ptuja, vendar je bil kurent tisti, ki jo je zares prevzel. Nasploh je dobivala sama velika darila. Nihče namreč ni razmišljal o tem, da mora vse to potovati v Mehiko. No, razen častnega mehiškega konzula, od katerega je dobila prti surove svile, obrobljen z idrijsko čipko. Najbolj prisrčno darilo, ki ga je dobila v Sloveniji, pa je bil plišasti pes, srednje velik buldog, ki smo ga poimenovali kar Janez Lopez in s katerim bo odslej delila posteljo. Ob možu seveda. Sicer pa Mehičani cenijo drage kovine in drago kamenje in med njimi je tudi Leticija. Pa kaj, ko to ni tipično slovensko. Je pa tipično slovensko vino in na koncu potovanja po Sloveniji bi Leticija lahko odprla vinsko klet. Toliko vina je dobila. Na Ptuju so jo pozdravili prav vsi oboževalci, tudi tisti, ki kmetujejo in svoje delo na polju prekinajo zato, da gredo lahko gledate smeraldo. Tisti dan so mnoga polja v okolici samevala, saj je bilo treba izkazati čast najdražji Leticiji. Za Leticijo je prišel čas slovesa od Ptuja, mesta, za katerega je rekla, da je najlepše, kar jih je videla v Sloveniji. Sicer pa jih ni videla ravno veliko, kajti raje je več časa posvetila svojim oboževalcem, kot pa turističnemu ogledu. Kot turistka bom še prišla, je rekla. Vendar pa me ljudje želijo videti, zato bom čim več časa prebila z njimi. V Gorišnici so Leticijo pozdravili s panonskim običajem. Oba z možem sta kruh in sol z veseljem pojedla. Lepa. Vse imamo rdeče rute. Naj tudi vas krasi. Kjer na glavo je? Lahko? Ja. Prizuro. Evo. Obiskala je tudi najstarejšo hišo v Sloveniji, kjer so jo najbolj začudili majhna postelja in nizki stropi. Podoba Marije z otrokom pa jo je spomnila na dom v Mehiki, po katerem si je že stožila. Z možem sta se v kočiji odpeljala na kosilo. S kočijo se rada vozi, jahati pa ne mara, saj jo je nekoč konj vrgal iz sedla.